Pozdravljeni. Pred nami je zadnji briefing pred veliko nagrado Avstrije. Prispevek, v katerem bomo skušali razumeti, kaj se je zgodilo na kvalifikacijah in seveda, kaj lahko pričakujemo, da se bo zgodilo na dirki. Preden začnem z malce poglobljene analize, kaj smo videli sedaj na kvalifikacijah in kaj lahko pričakujemo jutri, dve kratki zadevi. Prva je ta, da je bil prispevek, ki mi ga je omogočil Izidor, zelo zelo cenjen in mnogi so vprašali še za kaj več. In seveda, Izidor se nahaja na položaju 10A, ukolikor bo kdo gledal na televiziji. To je na tisti drugi ravnini, kjer se lahko uporablja DRS. Ukolikor boste videli, koga zamahovati zastavico tam, bo verjetno on in poslal mi je še kar nekaj zanimivih posnetkov, kako se vidi progo iz njegovega zornega kota in vidimo tudi tisti znani ovink Remus. Kar je še bolj zanimivo je to, da tisti, ki dajejo signale, to se pravi te maršali ob progi, imajo dva ločena sistema. Analognega z zastavicami, to je vloga Izidorja, ampak imamo tudi digitalnega, to se pravi Light Panel Operator. In tu vidite, kako zadevo mora upravljati ta specialist. In kot druga točka bi rad podaril nekaj. Govoril sem v prejšnjih prispevkih, ko resno so vzeli zadevo s COVID-19 pri FIA. No, na veliki nagradi Avstrije so do zdaj naredili 4032 testov. Seveda, vsi so negativni, kar je izjemno pozitivno, a lahko primerjamo številom tistih, ki jih opravimo mi v naši državi in seveda tudi v sosednjih. A pojdimo na dogajanje, ki smo ga videli na progi. Kvalifikacije so bile po svojem presenečenje. Presenečenje v negativnem smislu za skuderijo Ferrari. Namreč, pričakovali smo lahko, da bojo malce zadaj, ampak ne toliko zadaj. Če sem prijazen, jih vidim v isti skupini, kjer so Racing Point, McLaren, seveda Renault ter oni. Videli smo, da Sebastian Vettel je celo izpadel iz tistega dela Q3, kar zna biti zanj celo pozitivno, saj dirko bo lahko začel na taki pneumatiki, kot si želi. Videli smo izjemno drzno in po mojem mnenju uspešno potezo Maxa Verstappna. Ta bo dirko začel na medium pneumatikah, za razliko od tistega, kar smo videli pri Mercedesu. In seveda, oba tovarniška Mercedesa sta bila hitra celoten vikend in nista nas presenetila niti na kvalifikacijah. To, da je bil Bottas najhitrejši, ja, manjše presenečenje, če pogledamo razlike v času, minimalna zadeva. Tisti njegov zadnji poskus, ko je rahlo šel iz proge in praktično marsikomu uničil priložnost, pustimo pri strani, se zgodi vsakomu in tudi to so dirke. In seveda sedaj nas zanima, kakšna bo strategija. Sam predvidevam, da bomo videli po večini, ukolikor ne bo kakih zunanjih velikih faktorjev, en postanek tako, kot smo videli lani. Nekako predpostavljam, da bo večina začela na soft in na to šla na tisto hard in seveda do konca, razen Maxa, kateri bo začel na medium in imel veliko, veliko prednost. Ukolikor se sledili raznim analitikom, ste lahko zašli v zelo velike dvome. Naprimer tisto, kar objavlja uradna stran Formule 1, kar vidimo na teh grafih, po mojem osebnem mnenju, je daleč od resnice. Kaže neko vzdušje, a če pogledamo, kam so postavili ekipo Williams, naprimer v enem grafu više kot McLaren, vidimo, da ne smemo zadevi preveč zaupati. No, sam vidim situacijo tako. Vzel sem tiste čase, ki jih je podal Andrew Benson, kateri je povedal, da ritem na soft pneumatiki, na izrabljeni soft pneumatiki, naprimer za Valterija Bottasa in Lewisa Hamiltona, je minuta 8 sekund in 716 Bottas, minuta 8 sekund 955 Hamilton. In ponavljam, izrabljena pneumatika.
Po drugi strani na izrabljeni medium pneumatiki je bil Max Verstappen minuta 8 sekund 947, s tem, da je na tej pneumatiki lahko napravil bistveno več krogov oziroma jih bo jutri. Kar, če se vrnemo na tisti naš uvodni prispevek, nam pove, kaj nas čaka. Lani, leta 2019, je Max izjemno slabo startal, na prvem ovinku je bil 8. A s pravo strategijo, to, katero želijo ponoviti jutri, bo lahko imel podoben rezultat. Treba se vrniti za trenutek na skuterijo Ferrari. Imamo zanimivo primerjavo. Naprimer, lani je bil Charles Leclerc na pole positionu, a poleg tega je imel najboljše čase v vseh sektorjih. No, letos ni napravil v nobenem sektorju boljšega časa kot lani. Torej, to, da so počasnejši od lani, sploh ni neka stvar vezana na slab krog, napako voznika, gre za, po mojem osebnem mnenju, aerodinamično težavo v bolidu in krivda je lahko tu samo na vodstvu skuderije, zagotovo ne na voznikih. Mnogi boste rekli, kaj pa pogonski sklop. Če pogledamo samo končne hitrosti, bomo videli, da najhitrejši so bili pri Alfa Romeo Racing. Najpočasnejši pri skuderiji Ferrari. Seveda, tu je treba povedati, da tisti, ki so v težavah, ponavadi izberejo take nastavitve, ki jim omogočajo visoke hitrosti. A vse eno vsega na pogonski sklop jaz ne bi zvračal. Treba je biti realen, kaj lahko jutri pričakujemo. Strateško igro med Maxom ter seveda Lewisom Hamiltonom in Valterijem Bottasom na eni strani in takoj z njimi zelo tesno in bojovito skupino, ker so vsi željni dobrega rezultata. Charles Leclerc v tej skupini bi znal potegniti celo kratko. Videli bomo, kako bo stanje pri Sebastianu Vettelu. A mislim, da se je ta skupina najboljših izjemno približena, kar za nas navdušence Formule 1 pomeni izjemno dobro. Ne razumem pa, kaj si mislijo pri Ferrariju, ukolikor mislijo prinesti prve izboljšave na veliko nagrado Madžarske, ne vem, če bojo kaj bistveno popravili to sezono. In treba se zapomniti še eno dejstvo, tudi v naslednji sezoni bodo več ali manj rabili ta material, ki ga imajo na razpolago letos. Torej, ne kaže preveč dobro, oziroma še slabše, kot smo mnogi napovedovali. Toliko za ta zadnji briefing. Vidimo se jutri 15 pred 3. uro na kanalu Facebook, kjer bo komentar dirke uživo, ter seveda takoj zatem bo tudi komentar tu na YouTube. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.